Kaj so temeljni poslovni instinkti? Kaj je poslovni načrt? Kaj je inoviranje? Kaj je gruč? Kaj so poslovni modeli? Kaj je kreativno razmišljanje in kako je pravzaprav povezano, če sploh, s poslovnimi rezultati? Ali sem lahko podjetna, podjeten, če nisem podjetnik in delam v javni upravi ali v neprofitni organizaciji? To so le nekatere od vsebin, ki jih bomo srečali pri modulu Poslovni instinkti. Drage bodoče menedžerke, dragi bodoči menedžerji, kaj boste torej storili za svojo lastno odličnost? Dobrega menedžerja oziroma dobrega vodja je pravzaprav skupek nekih, bom rekla, dejavnikov, ki na koncu pripeljajo do dobrih poslovnih rezultatov. Vendar, poslovni rezultati so samo ena izmed stvari, na katere seveda mora menedžer, za katere mora menedžer skrbeti. Vendar, se moramo zavedati, da dober menedžer to ne počne sam. Se pravi, počne v timu, zato po mojem mnenju tim in timsko delo ter naravnanost k motiviranju zaposlenih je ena izmed ključnih komponent uspeha menedžerja. Ena od pomembnejših lekcij je, ne zmorete sami. Že če pogledamo, kaj vse vpliva na poslovanje določene organizacije, pa začnemo čisto pri osnovnem. Lastnosti podjetnika, značilnosti organizacije, viri financiranja, strategija, okolje, v katerem delujemo, vodenje, način soupravljanja, soodločanja, trg in potrošniki, uporabniki, naši izdelki in storitve, pa sem naštela le nekaj izmed njih. Pri našem modulu se bomo ukvarjali predvsem z inoviranjem, ustvarjalnostjo in trajnostnim vidikom podjetnosti in podjetništva, kar vse izjemno vpliva na končno uspešnost organizacije. No in po mojem mnenju je danes izjemno pomembno tudi lastnost inoviranja, se pravi izumljanja oziroma ustvarjanja nekih novitet, novosti, ki pravzaprav prinašajo konkurenčno prednost podjetju. Seveda pa vnaša v podjetje novo kulturo, ki mora prepoznati ne samo zmagovalno plat te kulture, pač pa tudi, bom rekla, failure efekt, ki se zgodi v takšnih, bom rekla, inovativno naravnanih podjetjih. In seveda mora biti strastna pri svojem delu. Verjamem v iskrice v očeh. Verjamem v to, kar Nemci imenujejo das gewisse etwas, v strast, v to, kar iščejo poslovni angeli in investitorji, kadar se odločijo, ali bodo svoja sredstva in denar vložili v nek nov projekt ali ne. Nenazadnje je naloga menedžerjev in menedžerk, da se pravilno odločijo, da uspejo, da v svoj uspeh vključijo prave ljudi. Zelo rada v proces odločanja vključim tudi zaposlene, predvsem svoj ožji tim. Na ta način, pravzaprav na nek način tudi delegiram odgovornost pri sprejemanju takšnih pomembnih odločitev. Na nek način se s tem zaposlene tudi bolj zauzeto upelje v sam proces potem uresničevanja sprejetih odločitev. Pa to ne pomeni, da s tem jaz bežim od odgovornosti. Zato se na sprejemanje odločitev seveda pripravimo. Z analizami, preglednicami, podatki, moduli, projekcijami. A kot pravijo teoretiki in praktiki, vse to ni dovolj. Manjka ena pomembna sestavina. Je pa velikokrat zelo pomembno upoštevati tudi tako imenovani notranji instinkt, upoštevati v bistvu tudi svojo čustveno plat, neko socialno komponento, ki jo kot menedžer nedvomno moraš gojiti vse čas. V modulu bomo govorili o inoviranju, kreativnosti, trajnostnem vidiku podjetnosti in kako vse to povezano med seboj. Govorili bomo tudi o tem, s čim lahko pravzaprav te stvari primerjamo in s čim jih lahko, kaj je skupni imenovalec podjetnosti, inoviranja in ustvarjalnosti za uspeh podjetja. Jaz zelo rada primerjam posel menedžerja z športnim trenerjem in to pri timskih športih. Zakaj? Zato, ker ne nazadnje eno tako izkušnjo imam sama, se pravi veliko usporednic vlečem iz tistega časa, ko so se tudi sama ukvarjala športom. V bistvu pa trener pripravlja ekipo ves čas za to, da potem na tekmah lahko zmaguje. Oziroma, če ne zmaguje, to pomeni, da tudi trener premaga skupaj z ekipo tist strah, ki sledi oziroma
poraz, ne, poskuša motivirati ekipo, da naslednjič, ko pride na igrišče, da je zopet pripravljena zmagovati. No in tudi v poslu je približno tako. Pred nami je četrta industrijska revolucija, oziroma tako kot nekateri pravijo, smo že v njej. In kaj to, drage bodoče menedžerke in menedžeri, pomeni v resnici za vas? Enostavno odločanje bo verjetno prenešeno na superračunalnike. Neki algoritmi bodo verjetno v prihodnje lahko nadomeščali neke osnovne odločevalske procese. Sigurno, in tukaj sem pa pripričana, da še kar nekaj časa pa ne bo možno na vse te tehnološko napredne naprave prenesti. Tako bom rekla ti čustvene plati, kot tudi socialne note in motiviranja, v bistvu navduševanja, strasti in vse te komponente, ki so pa danes v poslu zelo pomembne. In delajo v bistvu razliko med ljudmi. Tudi vi lahko naredite razliko. Lahko postanete sprememba in storite prvi korak. Lahko prepletete svoje različne plasti, ki jih vodi vaša intuicija, vaši instinkti, vaše poslovne odločitve in vaš poslovni uspeh. Pridružite se nam na modulu Basic Business Instinct. Vesela vas bom, dobrodošli.